всі скуп на грі поздравлені. Я сам пач Стане Балежиць. Мав сам прометну несречу, 19 тети жив в несрече. Зай тернутно сам везан на послу, вечиному, кер мам прилежанину. Ну, то се вже збушує, тако да вже зачнемо часу стаяти. Живим дома при старших, летник сам 60, стара кожа, нікрай, ампак ні проблема, то енергія ще надост, надост. Поволі я потяга загнаності за карколі, тако да... Моя діагноза є тетраплегія, висока пошкода вратного вретенця, тело є негібно, один роки, в рамах мал, па із тега трика, ка добим з рам. Десна страна є маленько зборща, за какшні 5%, ка лева, тако да лако команди управлям, па лако какшну типку притиснем, чи треба, па чи мене штимує опорниця, говор, на жлицо, на касовну возичку, ляку тут сам їм. Тако да листа лако обрачам, чи сам по конц, па то сам па тако ми треба, рабам па скос помоч. Тут понад заобрачат, подне поза все функції, от неги до спремства, до пака, як що всі, тако. Сам зрихта, то є срамом помоч другій особі. Я сам здаю особну асистенцію, пре то сам мав па тут другі помочі, кар живим старші, ки суже у покою, і суже близо 80 лет, оче тут же 80. Трошко помагаю, один хоче у нових примерах ще прискочу на помощ, тако мама Бульмана, оче мав веч. Тако да, сам мав то другі помочі, не само особна асистенція. Ампак є бісвана розлика, є, то би се дали велико тем реч, какшна розлика са. Вже от тега, кер є асистенція є бъл стална, се не меня тако погосто, кот остале помочі. І то є при мен зло важно, ker se je treba navaditi, tudi asistenti ne, da se navadva na ta ritem, na te, ni treba to razlagati in to hitrej šlaufa in v istem času lahko veliko več stvari zrihta z osebno asistenco, s človekom, ki te že pozna nekaj časa, ki sta vodila, ki te navaja. Ne. To je bistvena razlika od ostalih pomoči, recimo v skrbo na domu ali pa bog na nekaj inštitucija, ker sem tudi sproba od zdravilišč do Soče, do bolnic, ki se stalno mene ljudi, je stalno, pa tam niti časa ni, tako da tist tam jaz, kar ravno toliko pomoči in to maj tudi svoj ritem, moš čakati velik in tist za mene, v tanke stanju, ki je, tudi mi ne omogoča preživetja, ne vem koliko. Jaz, ko grem recimo v zdravilišče, pa sem 14 dni tam, jaz pridem po domače povedan, razglašen, razštiram domov in ravno pa doma par dni časa, da spet na svoj ritem pridem, da spet lahko normalno pa naprej funkcioniram, da imam svoj ritem ostajanja, po ostalih dnevnih potreb, ko imam pač, to je pri meni zelo važno, ne, predmo človeku, ki je tako mu je sen, ali ostane takrat, ali pa takrat, ali pa, pri meni je pa to zelo važno, ne, tako da, da lahko tudi sam poskrbim na tak način za svoje zdravje, ker da gret ne bi mogel. Ne? In to je v bistvu tudi ena prednost asistence, da si lahko, da lahko poskrbiš tudi za svoje zdravje, da ni treba biti odvisen, pa se to voditi po teh pregledih, pa po bolnicah, pa da, tako da. To je ena velika prednost. Ne? To za mene, tudi ima najbolj tudi za blagajno zdravstvo na kakšen evro prišpale, za kakšen prevoz, pa antibiotik, pa v skrbo. Ja, zdaj pa tako v te asistence, ne, je pa problem, ker nimamo urejen to, ker to je zmeri nekaj umegli, a v bolna bo, zmeri so težave, mogoče zaradi nevednosti, mogoče zaradi premalo občutka, mogoče zaradi premalo, ne vem, človečnosti danes, ker so danes že razne druge, bolj materialne stvari, važne, ker bi bil zelo potreben, da se spremne, da se to uredi, zakonsko, preko zakona, da bi pač, da je to bolj, da ni iz meseca v mesec strah, a boš imel asistenco,
a bo asistent imel službo, bo dobil plačo, a boš imel ti oskrbo, ne boš imel oskrbe. Tako da, to so bistveni vidiki tega. Ne, in normalno, da se je treba boriti za vsako stvar, samo to je pa že, ne, že presega vse meje, da človek, ki je najbolj potreben, ljudje, ki so najbolj potrebni pomoči, da jih družba pa tako pusti na, kaj je, na hiranje, na propadanje, na neaktivnost, na pač vrljati iz ritma življenja, vrni življenja te izloče. Tako da bi bilo treba sporočiti tem odgovornim, recimo, ki so odgovorni, in poslanci, in politiki, in tudi ostala družba, da bi malo bolj zavest vzeli, da bi malo tudi z občutkom pogledali na take stvari in da bi zagotovili te osnovne človeške stvari, da lahko šol sploh funkcionira, da se lahko sploh zauzema za enakopravnost, kar drugim je to samo posebno pomembno. Pa recimo, družba podpira življenje, podpira to, ne, in nekak na papirju napisan, da bi mogel biti poskrbeti. Tudi recimo, meni se je nasreča zgodila, ali pa ni važno, je nasreča ali je bolezen, ali je od rojstva, ali karkoli je. Družba poskrbi, da si imaš, da se te obravnava v bolnici. In to so ogromni stroški, ne. Samo čudno, zakaj pol se to kar odneha, zakaj to ta življenje, ki si človek iz nekaj, takrat dobi voljo, da bi spet zaživel, ne, pol vidiš, kako je naprej, da tako milav, pa da ne gre tako. In to življenje pa nekaj začne zamerati, ne. In s pomočjo osebne asistence je pa mogoče, da se takim najbolj potrebnim omogoči pomoč. In to je preko osebne asistence, je to najboljša pomoč. Jaz imam to izkušnjo, prakso, kako iz svoje izkušnje povem. Ker zakon o osebni asistenci se že dolg časa obravnava, ta Evropska konvencija za neodvisno življenje hendikapiranih ljudi je tudi naša država podpisana, je podpisala tako, da se s tem zavezujejo, da so se že zavezali, da bi sprejeli to v zakonu, da bi se to uredilo. Tako da to ni noben luksus, to je res tista osnovna človekova, ne vem, tista osnovna, ne samo pravica, ampak osnovne možnosti človeka, da sploh lahko živi. Če se že življenja podpira, potem je tudi možnost, da se to res tudi v praksi sprovede. Da to pa zelo dobra ideja bila, da se borimo naprej za to, za naše pravice, za te osnovne pravice. In smo že zbrali podpise, ki smo jih vložili v parlament. Pa najprej se je izkazala neka volja, neka pozitivna energija. Potem so pa hoteli, da vse skup malo zamegliti, pa spet oko odporiti, ne. Sam mi se nadamo, sem obrili naprej še. In to vlado zdaj, bi pač na to vlado, na poslanca, na vse, bi se obrnil in bi lepo prosil, pa apeliral njih, ne, malo pokažejo tega čuta, ker to ni noben, ne vem kakšen strošek, ne donati strošek, ker so stroški drugače velik večji, samo treba se vse spogovati in se najdejo skupne rešitve in se določi, samo je treba čas si vzeti, razkrivati pa prisluhniti ljudem, ne. Prisluhniti, tako da ta oblast smo vzeli priložnost, da se izkaže tudi na tem najbolj socialnem področju.